To je res, ne? Čim ti priješ na blat s serijskimi gumami, ne prelezaš deleč. E, se vidim, da uživam, še posebej takole, če se čez kakšne luže vozim. A kako to zgleda, ko jaz snemam te videe na terenu? Najprej moramo buto zamenjati. Kaj to veš, da ne paše sem, ne? Veš, avto face nagan, pa ne vem, če se vidi, da je. Pa ne prvič, težko noter zlez. Še težje, pa med tem, ko zapelaš vrata, ne vam padat, pa vrata dejansko zapret. No evo, čas da kaj povem, tole, kar vidiš za mano, je Land Rover Discovery. Pa dajmo kar takoj že nekaj razčistiti. Par dni nazaj se je pri meni na Facebooku vnela debata, ne? A je to ta prav terenc ali to ni ta prav terenc? Jaz vedno tako rečem, najte malo mehkejši videz v primerjavi s prejšnjimi disko ti ne zavede. Avto, ko gledaš za mojim hrtom, je ta prav terenc. Až pri Land Roverju recimo trdijo, da božga terenskega vozila še niso naredili, v smislu sposobnosti. Zdaj se kupenih ljudi zarežal, pa se verjetno valajo pod kavčem. A veš, jaz razum, da je par njegovih predhodnikom bistveno bolj hardcore, bolj špartansko opremljenih, da v Defenderju sploh ne govorim. Ampak govor, da je ta auto soft, pa da to ni ta prav terenc, mislim, zakaj? Zato, ker ima več udobja, ker ima več tehnologije. Predvsem pa dajmo nehati delati eno stvar. Serijske avte, serijskimi gumami, primerjati z avti, ki so tako ali drugače predelani za terensko vožno, od gum naprej. Zato, ker to, mislim, da se strinjamo, ni fair fight. Vsi dobro vemo, da je navaden dirkalen Clio z 200 konji, pa sliksi, v krokovinka hitrejši, kot kjerkol Ferrari. Ampak res kjerkol Ferrari. To je res, ne? Čim ti priješ na blat s serijskimi gumami, ne prelezaš deleč, ne glede na to, kakšno tehnologijo avto ponuje. Če bi pa do vulkanizerja skočil pa ene kramparce gor vrgli, pa believe me, tale avto mrskam preleze. Ampak če primeriš pa ta avto v serijski izvedbi, s predhodniki v serijski izvedbi, tukaj pa... Pol pa tudi ne bi bil fair game, ker je ta avto bistveno zmogljivejši v vseh pogledih. Se tukaj vsaj delno strinjamo, ali se ne? A me boste spet v Tunizijo poslali. No, ampak jaz nisem tukaj, da bi naredil hardcore terenski test, jaz sem danes tukaj zelo, da predstavim ta avto. Osnova je jasna, njegov nickname med drugim je Disco, je pa precej drugačen od avta, ki ga nadomešča. Ena izmed tistih stvari, ki so pa deleč najbolj očitne, je pa preprosto dejstvo, da je skor pol tone lažji, kot prejšen. Dobro, še vedno je to težek avto, ne? 2 tone 100, ampak 85% njegove osnovne strukture je pa aluminijaste. Pa zaradi tega avto nisem bistveno lažji, ne? Ampak tudi veliko bolj čvrst, ker se ne pozna sam med vožno po navadni cesti, ne? Tudi na terenu. Je pa avto ogromno, veš, koliko je visok, še posebej, če se malo poigra z zračnim vzmetenjem, le koliko visok je njegov spoiler. Če ga gledaš v primerjavi s starim, s ta predhodnikom, so razlike ogromne. Pa da se razumemo, ta avto je še zmeri hudičo dober avto, pa ne sam na offroad. Konc koncev tudi na dolgih poteh. Mogoče sam še eno zanimivo dejstvo, ne? Črna pošast za mano je par dni nazaj 4-člansko družino uspešno pelala do Gibraltarja, pa nazaj in ko so se vrnili, vse, kar sem poslušal, je to, koliko je avto udoben, pa koliko je vrhunski potovalnik. Hljub letom, pa kilometrov. Je pa naprodaj, če koga zanima. A kašen je noter? Če mene prašiš, tole najboljši kombo, ne? Zoni črn, znotri svetu. Pa lepo ohranen, dobro so za njega skrbeli placa, je kukor češ, pa ne sem to, kle ima še nehetne zaslončke v naslonjalih. Pa ne dva, ampak 3 panoramska okna. Pa itak je 7-sedežnik, ne? Ampak če ne nucaš te dveh, ta zadnjih sedežev, pa imaš kufr. No, velik ga je. Dobro, ajde, pa ko primerjaš kabine, je tudi velika razlika, predvsem, ko pogledaš sredinsko konzolo, ne, ker tukaj se pa leta poznajo. Ampak all in all moram pa nekaj priznati. Ambient je v tem avtu še vedno vrhunski, ne glede na leta. Pa še nekaj moram priznati, ker jih takole gledam enega zraven drugega, jaz mislim, da starejši izgleda malo boljš, kot novejši. Zdaj pa ne vem, je to nostalgija, ali je to kaj drugega. Kaj pa ti misliš? Mislim, daj pogledaj ta gobec, ker ta dizajn, ta oblika, ta avto še dolg časa ne bo zastaral. Moj prvi feeling glede voznih lastnosti je pa tako, ne, primerjati to s prejšnjim, to je kar noč pa dan. Ampak zares noč pa dan. Če narediš s tem avtom recimo izogibalni manevr, da se treba nečemu hitro umakniti avto, takole, zaplava. Pol tone se začetek nekje pozna, ne, pa tudi podvozje na splošno je bolj sofisticirane, multilink zadi pa tako naprej. Mestnik že poznamo iz drugih Land Roverjev, pa konc konca tudi z Jaguarjem, drugače pa veliko klasičnih stikal. Če ga recimo primerjaš s kakšnim velarjem, ne, ker tukaj vidiš
ravno fleho, ne, vse skupaj bolj površina občutljiva na dotik, ne, je velika razlika. Drugač pa tisti, ki disko ta dobro poznate, ne, veste točno, kjer sklop gumbo je. Tukaj. Vidiš, tukaj se nadzira vozna dinamika, tukaj so vozni programi, s katerimi lahko upravljaš. Ta je izhodiščen, naslednji je za grass, gravel, snow, to se pravi trava, makadam, sneg. Ta tukaj je namenjen izključno vožnji po blatu. Pri kaktusu ti je jasno, da se vse skupaj uporablja za vožnjo po sipinah, mislim po puščavi. Ta zadnji, ta je pa za plezat po skalah. Lahko pa tudi tako narediš pa avto sam po grunta, kje se nahaja, pa na kakšen način je treba pelati. Na koncu pa, če ti zagusti, lahko vedno klopiš tudi reduktor z dvema prenosoma, z visokim pa nizkim. Njegova karoserija od tal oddaljena 28,3 cm, to je 4 cm več kot prej. In tisti, ki so vsaj malo spoznali terensko vožnjo, tisti dobro ve, da 28,3 cm od tal, to pa ni tako malo. Kar se vstopnih, izstopnih pa prevojnih kotov tiče, ne, številke si sledijo takole, 34, 30, 30. Jaz vem, da je velik problem pri dojemanju tega avta kot resnega terenca tudi to, ne, da se vse skupaj upravlja s tipkam, kako en pusi. A veš, je drugače, če sediš v terencu starejše šole, ne, pa moraš pa ročice premikati, ne, pa malo glasneš, slišiš spremembe v pogonskem sklopu, zato da kam prelezeš. Ne. Tukaj se vse dogaja, mislim, nič ne slišiš, nič ne veš, ampak avto, ta pa trdo dela. Tale disko v osnovi stane dobrih 71, malo pa še za 10 ur dodatne opreme, kar pomeni, ne, 82. Ker so prostora tiče, nimam niti ene pripombe, prva, druga pa tretja vrsta, sedeži so praktično enako veliki, mislim, primerjava druga pa tretja vrsta, je pa dostop tja zadnji, tako kot vsakmu avto, ki ima 7 zicev, bolj tako tako. Až kaj sem pozabil povedati, ker smo že pri prostoru, ker podreš vse zice, je litro 2500. Pa zdaj, kaj avto vračam, ne, pozabil sem še to povedati, ne, tukaj notri v kabini je kupenih takih priročnih odlagališč, ki pa niso tako na prvo žogo, mislim, ne najdeš jih takoj, le bom pokazal. Ta prvi recimo skrit tukaj pod cup holderi, evo ga. Ta drug pa tukaj za stikali klimatske naprave. A? Ja, nač, to je to za danes. Kaj je to postaviti?